Obisk križevačkih sunčanih krovova, torej projekta v Križevcih na Hrvaškem, skupnostne sončne elektrarne, smo organizirali z namenom predstaviti eno dobro prakso, ki se je razvila na Hrvaškem, ki je doslej še nismo uspeli realizirati v Sloveniji, rečemo temu tako, pokazati našim in predstavnikom občin, in predstavnikom državnih oblasti, in predstavnikom podjetij, lokalnih skupnosti, tudi navadnim državljanom, da je projekt skupnostne sončne elektrarne možen tudi pri nas. Kaže se, da obstaja velika potreba po takšnih projektih, vendar smo nekoliko v zaostanku za razvitimi državami, predvsem Nemčijo, Dansko, recimo tudi Nizozemsko, Belgijo, kar se skupnostnih projektov obnovljivih virov tiče. Predstavljajo nek korak naprej, neko energetsko tranzicijo, stran od ustaljenega sistema, kjer prevladuje zgolj nekaj velikih močnih akterjev energetskih podjetij, v neko demokratizacijo energetskega sektora, kjer bi tudi vsak mali, recimo temu posameznik, ki je solastnik enega deleža v sončni elektrarni, imel tudi neko svojo vlogo in nek to, tudi svoj pomen. To pomeni, so Križevci primer dobre prakse? Križevci so definitivno primer dobre prakse, ki upam, da ga bomo lahko do določene mere ponovili tudi v Sloveniji. Za njih, torej za akterje, ki so spostavili ta sistem tukaj, pa upam, da bojo imeli še veliko dobrih projektov na Hrvaškem. Komu je bil pa prav, zaprav namenjen ta strokov, oziroma ta strokovna ekskurzija? Ja, namenjen je vsem, ki jih interesirajo neke pozitivne zgodbe, ki bi radi nekaj pozitivnega ustvarili v svojem lokalnem okolju. Seveda predstavnikom občin, predstavnikom lokalnih inicijativ, predstavnikom podjetjem, ki so aktivni na lokalnem nivoju in ki se ukvarjajo z tematiko energetike. Tako da zelo širok nabor in upam, da smo prave ljudi povabili sem.